predam besedo našemu današnjemu predsedujočemu, najstarejšemu članu občinskega sveta, gospodu Antonu Postružniku. Bi vam predstavila člane občinske volilne komisije, volilne poslance, vsi tisti, ki smo bili več čas volitev delali aktivno, reševali probleme, ki so nastali. Sicer bom predstavil gospoda Marka Ajleca, predsednika občinske volilne komisije. On je domačin, upam, da ga vsi poznate. Na njegovi levi roki je Tina Radonjić, njegova namestnica, protokolarka, tako kot Marko. Odzadaj pa sedijo naši člani občinske volilne komisije, ki jih vidite tam, ki so ves čas bili prisotni na naših sejah občinske volilne komisije. Glede na to, da še bomo mi sodelovali skupaj, člani občinske volilne komisije, kjer bomo imeli nadomestne volitve, se pravi, da še naše delo ni končano. Zato se sedaj pa bi predala besedo gospodu Antonu Postružniku, današnjemu predsedujočemu. Hvala svetnice, spoštovane svetnike, spoštovan Miroslav Petrović, predsednik občinske volilne komisije Marko Ajlec, predstavniki medije in zaposlene v občinski upravi občine Sveti Jurij Ščavnice. Na podlagi 17. člena statuta občine Sveti Jurij Ščavnice začenja konstitutivno sejo občinskega sveta občine Sveti Jurij Ščavnice. Za sejo predlagam naslednje dnevni red. Ugotovitev števila navzočih novoizvoljenih članov sveta. Odločilo občinske volilne komisije o izidu volitev v svet in volitev župana. Imenovanje komisije za potrditev mandata člana sveta in ugotovitev izvolitve župana. Odločilo mandatne komisije in potrditev mandatov člana sveta. Odločilo mandatne komisije in ugotovitev izvolitve župana. Od šestu imenovanje komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanje. Zdaj smo prišli na prvo točko. Ugotavlja se, da je prisotnih 10 članov, ne? Ja, 11. Ugotavlja se istovetno do sebe, za potrdilo mu izvoli občinsko upravo. Prosim, sledite, če pokažete potrdila, ki ste jih želili. Zakona o lokalnih volitvah poročilo o izidu
me izročilo županom, te pripravila glasilo. Poročilo se je poslalo vse glavne razkupe sklice vseje. Prosim predsednika občinske volilne komisije, gospoda Marka Ereca, da predstavi povzetek poročila. Dobro večer, hvala lepa, predsedujoči. Dobro večer, vsem skupaj še v mojem imenu in pa v imenu občinske volilne komisije. Letošnje volitve, redne, splošne, lokalne, so končane in sicer so potekale 5.10.2014, medtem ko pa je drugi krog volitev za župana občine Svetilj Vršovnica potekal 19.10.2014. Seveda, ne 5.10.2014 je že bila na nek način znana sestava občinskega sveta. In sicer bom kar prešel najprej temu poročilu, seveda, ki je bilo tudi časovno najprej na nek način sestavljeno. In sicer glasovati je imelo pravilico 2505 volilcev in od tega je glasovalo 1543 volilcev, kar pomeni, da je bila udeležba 61,6%. In sicer v volilni enoti 1, torej Svetilj Vršovnica javna, je bila izvoljena gospa Slavica Trsenja, ki je prejela 94 glasov, medtem ko je Franc Žadela prejel 37 glasov, Mitja Lati je prejel 66 glasov. Iz tega torej izhaja, je bila izvoljena Slavica Trsenja, ki je prejela pač relativno večino vseh glasov veljavnih. In bomo gledali, ko pač velja načelo relativne večine, pri čemer pri županskih volitvah velja se načelo absolutne večine, zaradi tega je bil potreben tudi drug krog, ki je bil pač v prvem krogu kandidat še en kandidat zraven glasbe, zaradi tega je pač bil potreben za isto in nekako še drugi krog volitve. Torej, volilna enota številka 2 za kraje Blaguž, Kravec in Zakočki vrh je bil izvoljen gospod Miroslav Petrovič, ki je prejel 89 glasov, drugo največje število glasov je prejel Drago Bog, ki je prejel 35 glasov, ampak preko prejel 30 glasov, kot se je veljavni. Potem v volilni enoti številka 3, za kraj Grabonoš je bila izvoljena gospa Marjana Fabjanič, ki je prejela vse glasove iz razloga seveda ima tudi jedna kandidatka. Potem volilna enota številka 4, za kraj Čakova, Drutinci in Biserjane, je bil za član občinskega sveta izvoljen gospod Karin Mlinarič, ki je prejel 54 glasov. Potem pa so se zvrstili še Ivo Belec, ki je prejel 43 glasov, Jožef Kocovan 34 in pa Mitja Hojs 29 glasov. Volilna enota številka 5 za kraj Rožiške vrh in Stalekinci je gospod Dragomir prejel 94 glasov, gospod Slavko Pomanič 45 glasov, volilna enota številka 6, Kupec in Sevirči, je gospod Anton Postružnik prejel prav tako vse veljavne glasove iz razloga, ker je bil tudi tam edini kandidat, enako kot za volilno enoto številka 3 za Dragonov. Potem volilna enota številka 7 za kraj Slavkance Boletnečici Žihljava je bil izvoljen gospod Aleš Štuhec, ki je prejel 109 glasov, gospod Slavko Mihovič je prejel 103 glasove. Volilna enota številka 8 Sovja, gospod Ivan Pras prejel 82 glasov, gospod Anton Bolnar pa je 75 glasov. Torej volilna enota številka 9 za kraje Starogoražine in Brezje, gospod Svečko Hec prejel 78 glasov, gospod Anton Klemenčič 39 glasov. Volilna enota številka 10 za kraje Gavnic Varoš in Kutnjače Kutnici, gospod Mišan Roškar je prejel 55 glasov, gospod Miro Ljubec na drugi strani 52. In pa še volilna enota številka 11 za kraje Grašice, Trbevici in Mali Moravča. Za člana občinskega sveta je bil izvoljen gospod Gregor Bec, ki je prejel 68 glasov, potem ko pa je Aris Svetovec prejel 38 glasov. Torej, sestave, tako kot sem navedel, torej volilna enota številka 1 Slavica Trstenar, volilna enota številka 2 Miroslav Petrovič, volilna enota številka 3 Marina Fabjanič, volilna enota številka 4 Karin Žinarič, volilna enota številka 5 Dragomir, volilna enota številka 6 Anton Postružnik, volilna enota številka 7 Aleš Štuhec, volilna enota številka 8 Ivan Fras, volilna enota številka 9 Srečko Hecev, volilna enota številka 10 Dušan Roška in volilna enota številka 11 Gregor Bec. Torej, to je kar se tiče volitev članov občinskega sveta, se da prehaja poročilo za volitve
župana općine Sveti Jure Pišalnici, gdje su bile izvedene prvi krug petek, da se tijela isprve za člana općinskega sveta. Predvedali iz razloga, jer prve krugu novenenim za kandidatom nije prejel apsolutno većine vseh javnih glasov, je bilo potrebno izvesti tudi drugi krug. Drugi krug 19.10. Na tem drugem krugu je glasovalo 1740 volivcev od 2504 volivcev, ki so imeli pravico glasovati, kar pomeni, da je bila udeležba nekaj več kot 69%, oziroma, če sem malo natančen, 69,49%. In sicer za volitev župana občine Sveti Jure Pišalnici je bilo oddanih 1740 glasov, od katerih je bilo veljavnih 1727, neveljavnih je bilo 13. In sicer kandidat Miroslav Petrovič je prejel 867 glasov, kar predstavlja 50,20% vseh javnih glasov. Na drugi strani, gospod Anton Slane je prejel 860 glasov, kar predstavlja 49,80 glasov. Glede na navedeno, torej izhaja, da je bil za župana izvoljen gospod Miroslav Petrovič. Tako da to je z moje strani vse. Zdaj, ne vem, pa še moram pojasniti kakšne druge stvari, kar se tiče. Če sem pričala, da je primek mi je, že obrekel bet. Roška je roške ali roška? Spajem. A. Ja, hvala. Prosim. Občinski svet sprejme naslednji predlog sklepa. Občinski svet se seznamil s poročilom občinske volilne komisije o izidu rednih volitev, občinski svet občine Sveti Jure Pišalnice, ki so bile dne 5.10.2014. Dajem na glasovanje, 10 je prisotnih, 2 je za. 10. Dobro, da sklep sprejet. Občinski svet se seznanil s poročilom občinske volilne komisije o izidu redne volitve za župana občine Sveti Jure Pišalnici, ki so bile dne 19.10.14. Tudi to dajem na glasovanje, 10 prisotnih. Sklep je sprejet. Imenovanje komisije za potrditev mandatov člana sveta in ugotovitev izvolitve župana. To je posebna komisija, ki ima pristojnost eno DSE in njena pristojnost za to glasno. Ponavadi tričlanska predsednika in dva člana predlaga predsedujoči na seji, lahko da bi vsak drugi svetnik. Na koordinacijskem sestanku vseh novo izvoljenih svetnikov je bil prostorih občine Sveti Jure Pišalnice dne 3.11.14.17. je bila soglasno dogovorjena sestava komisij na konstruktivni seji občinska sveta bilo 5.11.14. Komisija za potrditev mandat članov občinska sveta in ugotovitev izvolitve župana občine Sveti Jure Pišalnice sestave Ivan Pras, Sovjak, Alves Štohec, mlajše bolehnečnosti in Karl Minarič. To bi dal tudi na glasovanje. Ki se strinjate. To so bili člani, ki so predlagali v mandatno komisijo. Samo, ja. Mogoče je bilo dobro glasovati. Ja. Ja, sem to. Mislim, da dobro. To smo zdaj naredili. Občinski svet občine Sveti Jure Pišalnice. Občinski svet občine Sveti Jure Pišalnice potrjuje imenovanje komisije za potrditev mandata člana občinskega sveta in ugotovitev župana sestavi Ivan Pras, predsednik Aleš Štovec in Karl Minarič člana. Od 10 prisotnih je tudi 10 glasovalo za. V času zasedanja mandatne komisije je seja sveta prekinjena in se odredi odmor za nedoločen čas. Komisija bo nadaljevala delo v modri dvorani. Komisiji se pridružuje še predstavnik občinske volilne komisije, predsednik
Za tehnično podporo bo skrbela občinska uprava, komisija za zdravje poročila. Komisija na podlagi poročila volilne komisije predlaga potrditev mandatov članov sveta. Predsednik mandatne komisije, gospod Ivan Fras, poda poročilo, s katerim komisija ugotavlja, da so dela potrdila o izvolitvi članov občinskega sveta pravilno vročena vsem izvoljenim kandidatom, da do prečetka konstitutivne seje občinskega sveta ni bilo pritožb drugih kandidatov oziroma list kandidatov in predlaga glasovanja o naslednjih sklepih. Ja, vse to je prvi sklep. Na podlagi 9. člena poslovnika občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici občinski svet ugotavlja, da ni vloženih pritožb drugih kandidatov ali predstavnikov kandidatnih list na izvolitev kandidatov za člana občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici, ki so bile 5., 10., 14. Zdaj pa bi prosil Ivana Frasa, da da poročilo. Spoštovani predsedujoči, spoštovani predsednik občinske volilne komisije, vestnica, spoštovani kolegi, kolegica svetnica, kolegi svetniki, naša komisija se je sestala v sestavi, kot se je tudi potrdili, to se pravi Aleš Štefec kot član, Karl Mlinarič kot član in pa jaz kot predsednik in smo na podlagi obširnega in pa zelo strokovnega poročila predsednika občinske volilne komisije sprejeli dva sklepa, ki ga dajemo tudi potem v razpravo in v potrditev in sicer da na podlagi poročila občinske volilne komisije, ki je pregledala pač potrditev izvolitev članov občinskega sveta in po presvetovanju z občinsko volilno komisijo, smo ugotovili, da ni bilo podanih pritožb kandidatov za člane občinskega sveta ali predstavljenih kandidatur in predlaga občinskemu svetu potrditev mandatov članov občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici. Glasujemo obeh na enkrat ali posamezno? Posamezno. Lahko posamezno, ja. Na podlagi 9. člena poslovnika občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici, občinski svet ugotavlja, da ni vloženih pritožb drugih kandidatov ali predstavnikov kandidatnih list na izvolitev kandidatov za člana občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici, ki so bile 5. 10. 14. Da dajem na glasovanje. Od 10 prisotnih je glasovalo za 10. Sklep je sprejet. Na podlagi 41. člena zakona o lokalni samoupravi, ja to tega ve, ti smo tako glasovali, ne? Ne, predsednik, poprosti, zdaj se, ker sem mandati potrdil. Aha, mislim, ja, prej na podlagi 15. b. člena zakona o lokalni samoupravi, 13. člena statuta občine Svet Jurij v Čavnici in 10. člena poslovnika občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici se potrdi mandate naslednjih članov občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici in sicer Slavice Trstenjak, Miroslavo Petrovičo, Marijane Habjanič, Karlo Mlinarično, Drago Miro, Antonu Postružniku, Alezo Štohecu, Mlajšemu, Ivanu Frasu, Srečko Heclo, Gregorju Becu in Boštjanu Roškarju. Ja, tu dajemo na glasovanje. 10 prisotnih, 10 za, sklep je sprejet. Na podlagi 41. člena zakona o lokalni samoupravi, 13. člena statuta občine Svet Jurij v Čavnici in 11. člena poslovnika občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici, občinski svet ugotavlja, da so z dnem 5.11.14 nastopili svoj mandat člani občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici, izvoljeni na volitvah 5.10.14. Z dnem 5.11.14 preneha mandat dosedanjim članom občinskega sveta občine Svet Jurij v Čavnici, prav tako jim preneha mandat v vseh občinskih organih delovnih teles. Občinski svet občine Svet Jurij v Čavnici ugotavlja, da z dnem 5.11.14 preneha mandat tudi dosedanjemu nadzornemu odboru občine Svet Jurij v Čavnici. Dajem na glasovanje. 10 prisotnih. 10.
poročilo mandatne komisije in ugotovitev izvolitve župana. Mandatna komisija na podlagi poročila volilne komisije predlaga ugotovitev za izvolitev župana. Predsednik mandatne komisije pove, da so bila potrdila o izvolitvi za župana kandidatu pravilno vročena in da ni bilo podanih pritožb drugih kandidatov. Občinskemu svetu predlaga sprejem naslednja sklepa. Še enkrat hvala za besedo. Jaz se še enkrat v imenu verjetno celotnega občinskega sveta zahvaljujem še enkrat predsedniku občinske volilne komisije, namestnici pa vsem članom občinske volilne komisije, ki je delo opravila zelo strokovno. Smo pa sedaj še bili člani deležni enkrat obrazložitve o vsem dogajanju, ki so se pač odvijali v zvezi z, tudi z županskimi volitvami v tem drugem krogu. In smo ugotovili, da ni bilo podanih pritožb drugih kandidatov za župana ali predstavnikov kandidatur. Zaradi navedenega ugotavljamo, da je na lokalnih volitvah dne 19.10.2014 za župana občine Sveti Jure Puščavnici izvoljen Miroslav Petrovič, rojen 17. februarja 1966, stanujoč Kraljec 29.2, pošta Sveti Jure Puščavnici. Sklep. Župan Miroslav Petrovič svoj mandat nastopi z dnem 6.11.14. Z dnem 5.11.14 preneha mandat dosedanjemu županu občine Sveti Jure Puščavnici Antonu Slonu. Dajem na glasovanje. Potrditvi mandatov člana sveta in ugotovitvi izvolitve župana sledi slovesnost, ki obsega slovesno prisego, novi župan, pozdravni nagovor novo izvoljenega župana oziroma izjava, da sprejme funkcijo župana. Prosim, da. Hvala lepa za besedo. Moje sledi stopo. Zavem, če moram z izjavo, ali presega ni nekaj verjetno formalno. Izjavljam, da z dnem 6.11. na osnovi volitev, ki so bile 19. oktobra, nastopam funkcijo župana občine Sveti Jure Puščavnice. Da pa še enkrat. Ja, prvo, spoštovane svetnice in gospa svetnica, zahvaljujem se vam za potrditev mojega mandata. Imam hkrati tudi iskreno čestitam k vaše izvolitve. Zavedam se, da mandat in pa naloge, ki mi je bila zaupana, najbolj lahka, ampak z vašo pomočjo, torej svetnikov in svetnic in pa z občinsko upravo, se prepričam, da bomo te zadane naloge uspešno realizirali. Sicer zdaj dosedanjega župana ni tu, ker sem tudi za njega imel eno zahvalo, pa vseeno v odsotnosti. Torej, da izkoristim to priliko, torej se zahvaljujem dosedanjemu županu gospodu Antonu Slanu, za njegovo 12-letno županovanje in ves trud, ki ga je uspelo k razvoju naše občine. Zahvaljujem se tudi občinski volilni komisiji in predsedniku gospodu Marko Ajlecu za profesionalno in korektno opravljene te volilne opravila. Zahvaljujem se tudi medijem, ki ste spremljali volilno kampanjo, z željo, da še spremljate našo delo naprej, da nas tudi mogoče upozorite na kakšne napake, da nam postavite ogledalo in da se vam poskušali na osnovi tega izboljšati. Torej vsem svetnikom pa želim, da bi tvorno, konstruktivno sodelovali, torej in da bi vsi, enakopravno obravnavani, kako tudi enakopravno na vsa območja in s tem vse vasi. Od občinske uprave pričakujem eno profesionalno in korektno sodelovanje. In če zaključim, z enim pregovorom, če se po jutru dan pozna, ne, in se po tej konstitutivni seji, ki je tekla
zelo hitro, gladko. To pomeni, da so vsi dali svoj prispevek. In če bomo v tem duhu nadaljevali, bomo tudi uspešno zaključili ta mandat. In jaz kot župan si bom prizadeval, da bom pač maksimalno poskušal realizirati to, kar smo govorili na volitvah, v dobro občanov in občank občine Sveti Jure občanov. Na podlagi izjave novo izvoljenega župana dajem na glasovanje naslednji predlog ugotovitvenega sklepa. Na podlagi prvega odstavka 37a in prvega odstavka 37b člena zakona o lokalni samoupravi. Miroslavu Petroviću predčasno preneha mandat člana občinskega sveta občine Sveti Jurij Ščavnice, kjer je bil izvoljen za župana občine in ker ta funkcija ni združljiva z funkcijo člana občinskega sveta. Mandat preneha sprejemom tega ugotovitvenega sklepa. Tako še te zdaj malo razrešimo, smo te že enkrat potrdili. Dajem na glasovanje. Svetnik se ni več zdaj. Zdaj pa še imamo šesto točko, imenovanje komisije za mandatna vprašanja, volitve in imenovanje. Po potrditvi mandatov in protokolu slovesnosti novega mandata je obvezno stalno delovno telo sveta sestavljeno izključno iz članov sveta. Tu sem že enkrat pred vam prešlja, kaj smo se zmenili na seji, komisija za mandatno vprašanje volitva in imenovanje občine Sveti Jurij Ščavnice sestave. To sem že pred prešlja, ker tudi tako bilo, smo predlagali Ivana Prasa, Aleš Tohec in Karl Mlinarič. To dajem tudi na potrditev. Zdaj pa smo prišli do konca. Bi se zahvalil vsem, ker ste prisostvovali tu. Mislim, da bomo dobro delali, ne? Zaključeno. Ja. Uradni del je zaključen.